Ej, a smo za en čisto zadnji unboxing letošnjega leta? Ja, a ja se me sploh ne vidi. Evo, lej, tukaj sem. Tole omaknem, tole omaknem. Ok. Ja, mislim, da bi se spodobil, da bi si jaz tako po ene treh letih umislil en tak orang stojal. Dajmo začeti, a začnemo s na največjim. Ok. Evo ga. A ja, valjda, klasična napaka. Kdo je pa nož prinesel? Amben! Za ta paket približno vem, kaj je, zato ker sem videl, kdo ga je poslal, ampak se ga vsem veselim odpreti, zato ker... No, se boš videl. Aha! Kulendar, aj ga! Pa le, kaj gor piše? Veš? E, krapavec! A ga pogledamo skupaj. Še bila tista, da moraš najprej pogledati tist mesec, v katerem si rojen, v mojemu primeru julij. Januar, februar, marc, april, junij, julij, august. Aja, čak mal! Ti menaš tako, kot te paše. Se pravi, da moram jaz zdaj najdeti kombo, ki mi najbolj ustreza. Čaki, pa menda imamo kakšen avt. Uuu, imamo. Isle of Man. Noro, stari. A si gledal, da je to na YouTubeu, kako letijo? Norci. O, kaka fotka, stari. Daj nehino. Kaj pa, če bi jaz kar tale kombo vsekal, a? Za januar. Aha, pa pazi to. Ene so pa tudi čez dve strani, ne? Lej to. Uuu, huda. Huda. Je tole Audi? Je Audi. Akrapovič, najlepša hvala, imam občutek, da tole ni edini koledar, ki sem ga dobil. Ne samo, da imam občutek, tudi vem, da ni, pa se bomo pol enemu malo bolj posebej posvetili, zato ker si zasluž, tudi zaradi tradicije. Ok, gremo naprej. Čenča D.O.O. Ha, novomeška žiri. Ha, žiri. To sem pa že parkrat povedal, da sem jaz v un konc hodil, ne? Hotavlja, no, koliko je to 10 km stran. Oooo! Sporočilo bom prebral, le ful lepo je napisan. Ciril, tebi in tvojima puncama želimo prijetne praznične dni in čim več skupnih poti z lepimi cilji v letu, ki prihaja. Pošiljamo ti paketek, da bodo tvoje poti krajše in slajše. Vse lepo, ekipa Recaro Slovenije. Recaro, najlepša hvala, zelo ste prijazni. A veš, daj sem jaz na zadnje govoril v Recaro? To je bilo vlog, v katerem sem jaz razlagal oziroma želel podučiti, kako pravilno pripeti otroka v otroški sedež v avtomobil. To je drugač vlog 616, vem na pamet. Je tudi eden najbolj gledanih vlogov, komu tra minuta. Veš, oni pa tale hashtag uporabljajo Better Together, kar je v bistvu res. Če jaz nisem največji fan, a pa dajmo reči uporabnik, telih flašk to go, mislim skodelc, to Tina zagotovo je, to ste po mojem pozirali že kakšnem vlogu. Pa še nekaj eno. Domači piškoti naše Barbare. Come on. Pa še nekaj. Kava, pražena v Sloveniji. O, stari, to pa diši. Ej, Recaro, zlati ste, najlepša hvala. Gremo naprej. Anže Svetek, dec, ni se prvič zgodil, da je kdo pripravil nekaj podobnega, ampak vsakič mi je všeč. Ponovati jaz obdržim dva ali pa tri, ostalo pa potaram najbližjim prijateljom. Poglej kaj, lahko ga je sonce lepo počel. Obesek, pa še ta leseni. Anže, najlepša hvala. Naslednji paket, skupina Hard Division. Čaki, muskontari ste? Pozdravljeni, smo mlad petčlanski rock band z imenom Hard Division iz Zasavja, natančne iz Zagorja ob Savi. Aha, vidim, da jaz tole odpiram mnogo, mnogo zatem, ko ste imeli koncert, ampak z največjim veselom vam pa naredim reklamo. Folk? In na prvem CD-u je 5 komadov. Napačen svet, Zagorske noči, Damaged, Sanjal in pa Luči. Še kaj, danes si bom delal backup, ker bom fotke kopiral iz telefonov pa z računalnika na diske, da vidim, kako ga žgete. Gremo naprej. O, pa. Cilj nisem razumel, upam, da bo majica prav. Kontekst. A kdo pozna Instagram profil Štajerski Argo? Imajo 30,000 sledilcev in to z razlogom. Tudi jaz jim sledim. Ha, pa kupenih nalepk? Ne, a guši. To. To je dober content. Toliko, ko ti spiješ, si jaz v oko vlijem. Zdaj so mi končno poslali in to z mojim ksihtom gor pa piše mašina. Priporočam follow, zato ker je res cool vsebina, pa veliko je pa dosti redno gor prihaja. Zelo simpatično. Predvsem pa nam je všeč, ko se trudiš razumeti in uporabljati naš čudovič štajerski naglas. Veš, to ti sam tak praviš, ne? Vri, je, zdaj pa dalje, ne? Svetluba nam bohin! Okej, piše printi. Oooo, veseli bomo tvojega odziva na naš koledar, se nam tvoje mnenje veliko pomeni. Ej, vidim, da vi malo na emocije špilate, ne? Že ta prvo avto, ki je italijan. Februar, šok malo. Stari, to je pa moja slika, iz prve vožne BMW M5. V srce, pogledaj to. A? No, zdaj ste me pa malo sezuli. Printi, hvala, zlati ste, tudi zato, ker ste
za december zbrali tole fotko. To je pa naša lanska novoletna čestitka. Až mi se kot familija vsak let enkrat slikamo, pa naredimo eno tako tematsko. Lekaj butl sem jaz, stari, le to ne. Mame že vritko zebe, nač hudga. Majca. Hvala, da ste z nami, vaš man, truck and bus Slovenija. A veš, česa se pa jaz veselim? Jaz sem kakšen teden, dva nazaj dobil vabilo na eno zelo zanimivo manovo predstavitev, ki se bo zgodila kmalo, ki se obrne naslednji let, oziroma ki 2020 pride na okrog in se je zelo veselim, vlog bo nastojiš tam, pa dvakrat ni zareč, da nam v tole majico gore, kaj? Je pa nek zajeben print, veš to, ki je malo shiny. A znam jaz to od pult? A veš, ki ni vsak za vse. Mislim, pri supergah je tudi tako, ne? Ene dva novinarja sta, ki znata od pult res hude kikse, ne? Recimo Saša Kapetanovič, pa Terzič, ne? Matjaš? On zna od pult najhujše kikse. Jaz jih ne znam. A veš, ne zgledajo vsaki kiksi dobro na kugli. Jan Bertoncel. Jan. Pozdravljen, Ciril, piše. Že od nekdaj čutim strast do avtomobilov in risanja. In v koledarju, ki ti ga pošiljam, sem združil oboje. Upam, da bo navdihnil tudi tebe in tvoje občinstvo, da sledite svoji strasti in ustvarite nekaj čudovitega. A ni to lepo, da se nekdo odloči nekaj ustvariti iz nič? Dajmo ga pogledati. Gremo mi kar na Juli. Alfa Romeo, Julija. Sem pa kar fejst potrudil, jebe. V bistvu si več ali manj združil ne par takih zelo zanimih avtomobilskih novosti leta 2019, a ne da? Jan, najlepša hvala. Ga obesem 100% še danes. Točno vem, kam ga bo dal. A ga dam lahko v garaži. Ker ti zga največ gledam, v garaži sem grdost. Skos neki pucam, pa nikoli do konca ne spucam. Ej, še tri pakete imamo, pa smo pa konc, pa zato zadnjega vem, kakšen je, oziroma približen vem, kaj je noter in se ful veselim. Kaj za vraga? Dojenčki Belis, a sem prav prebral, Belis iščejo našo mamo. Mislim, novo mamo. Dojenček je zelo navihan, zato vas čaka veliko smešnih trenutkov zgodbic in doživeti. Baby center! Čak. I think this is for you. Ow. What's up? Are you gonna take it out? Are you gonna show it to the camera? Lega mu, dečka. Slišiš to, čaki. Srček. Go inside. Ok, pred zadnji paket. Čak, kdo je pa to poslal? Bariča, spet ti. Se spomnite prejšnjega unboxinga, ker sem govoril o mladem, talentiranem fantu, ki ustvarja z lesom. A ste šli pogledat njegov profil na Instagramu? Pozdravljam, Ciril, res je bilo nepričakovano, da si vključil moj izdelek v vlog. S tem si poskrbel, da bo začetek prihajajočega leta delaven. Vem, da se ti težko odolžim za to dobro delo. V zahvalo ti pošiljam najbolj prodajen in nagrajen produkt Solzico. Lahko jo uporabiš kot pravo ptičjo hišico na vrtu, ukolikor pa nimaš časa za vzdrževanje, pa lahko tudi nudi dom lesenemu ptičku in je kot dekoracija doma. Lep konec leta in vesele praznike tebi in tvoji družini. Jan? Tako, kot sem rekel že v vlogu prej, z največjim veseljem sem ti naredil reklamo, ker to, kar delaš, se mi zdi izjemno in dobro veš, da sem tvoj fan že kar nekaj časa. In če sem čist iskren, upam, da ti bom naredil še več reklame s tem, zato ker vem, da si zaslužiš ves uspeh, ker prihaja v tvojo smer. Poglejte, takole se imenuje tudi njegov profil na Instagramu, ne vem, če se vidi. JB Design and Architecture. Stari. Lej to. A si kdaj že videl takšno kapljico, mislim, takšno ptičjo hišico? Pa to je noro. Jan, svaka čast. A ja, valjda ptička si dal sram. the best. Lej ga tiča. Ali pa obesaš nekam doma, pa imaš za ukras. A? A ni hudo. Lej ga tiča. Drugič. Ok, zdaj pa zadnji paket leta 2019. Gre pa, in to vem že vnaprej, za koledar. Poslal mi ga je moj novinarski kolega, s katerim se poznava zdaj pa že orenk več kot 10 let. Ime mu je Aleksander Prapr. Za Prapra ne vem, če ste že kdaj slišali. Jaz sem v vlogu že enkrat imel unboxing z njegovim koledarjem, mislim, da dve leti nazaj. Gre za izredno talentiranega človeka in Aleksander je pa tisti, ki ga poznate, se mi zdi, da se boste strinjali. Eden največjih avtomobilskih romantikov, kar jih lahko srečaš. In z njegovimi stvaritvami, z njegovimi koledarji, jaz vedno in brez izjeme ravnam zelo, zelo previdno, zato ker to je umetniško delo. Aleksander vedno ob koncu leta izda koledar z avtomobili, ki jih je sam narisal, ampak to so tudi...
with a poop inside. Planička s kakcem noter. In avtomobili na tem koledarju, ki jih Aleksander ustvar, niso obstoječi avtomobilski modeli. Nastaja v njegovi glavi. Vedno si izmisel en malo drugačen koncept in vedno vzame dih letošnjega, če nisem videl. Še tole si zraven dal, stari, to pa z veselem povedal. To pa sploh še nikoli razložil nisem. Zdravo, Ciril, pošiljam ti koledar za leto 2020 in prilagam tudi prospekt našega kolesa Nordung ter revijo, ki smo jo naredili lani, predvsem zato, ker je v njej projekt bolje predstavljen. Upam, da ti bo koledar všeč. Vse dobro v 2020, želim tebi in tvojim, Aleksander. Vidiš, kaj tukaj piše Electric Bike for Music Lovers. Dizajn tega le kolesa je nastal v Aleksandrovi glavi. Pa se obstaja kakšna spletnost? Aha, evo, valjda, lej. www.noordung.com. Zdaj pa na koledar. In grede, Aleksander, jaz tudi tebi in tvoji družini želim vse najbolje, predvsem, kar se zdravja tiče v tem letu, ki prihaja. A veš, kaj bi vas prosil? Zdaj pa imamo najprej čez koledar, pa bom pa razložil. Zdaj pa tako, lej, tudi če ti, kaj je tole, marc, tudi če ti avti niso všeč, a pa ti je vse za njih, dej ne mi reči, da ti ne more srček saj malo zašpilati, ko pogledaš nekaj takšnega. Pa gremo na julij, Aleksander, upam, da mi nisi narisil kakšnega SUV-ja, ker veš, da imam rad kakšne športne kupeje. Velocita je ime avtomobilskemu modelu, ki je nastal v Aleksandrovi glavi. Kakšen hud kupe. Zelo, zelo eleganten. Takšen je tudi tvoj stil. Noro. Pa tudi druge njegove vizije jemljajo dih. Daj, prosim, pogledaj to. Kakšne čudovite linije. Predvsem pa... Če jaz prav razumem, gre za omejeno serijo. Ne vem, a se jih da še naročiti, pa kakšen ga kupiti. Aleksander, to boš ti povedal. Evo sem šel na spletno stran pogledat. Zapomni si to. alpra.com/koledarji. In ta koledar je že 26. po vrsti. Se pravi, Aleksander že 26 let ustvarja čist unikaten koledar. Na spletni strani piše, da je letos omejen na 777 izvodov. Jaz sem Aleksander ravno kar tudi poklical in prav, da niso še vsi prodani. Pa še ena stvar. Aleksander, jaz ne vem, če si jaz lahko dovoljno sploh to povedati, ampak obstaja en zelo dober razlog, dajmo tako reči, Aleksandru bi ful prav prišlo, če bi letos prodal še kakšen koledar več, kot ponavad. Ne bom povedal, zakaj natančno, lahko pa povem to, da je kakšen koli dodaten prihodek, ki bo kapnil v njegov žep, da bo ta namenjen... Ok, bom tako rekel. Aleksandra, se spomniš, ko smo mi, mislim, da je bilo leta 2007 snemali video z Honda Accord s 6-valnim motorjem in smo delali na tako zanimivo pa lepo zimsko fotoreportažo in smo se z njo odpeljali k Najevski Lipi. No, takrat sem jaz tudi prvič uživo srečal in spoznal tvojo mamo. Cela video ekipa je prišla k tebi domov, usedli smo se za mizo in tvoja mama je postregla s potico pa s toplim čajem. Res srčno upam, da bo ljudje videli, kakšen čudovit izdelek je tale koledar in ti bodo s tem na en način tudi pomagali. Nekako težko je ne zaključiti zdaj ta video. Tako da dajmo ga zaključiti tako, z malo pozitivizma. Jaz verjamem, da bo leto 2020 odlično za marsikoga. Včasih pridejo paci in se jih moramo lotiti tako. S trdo glavo pa z velike neodločnosti, predvsem pa z mislijo na to, da stvari vedno ali pa v večini primerov se izboljšajo in včasih se vse skupaj izteče točno tako, kot si mi sami želimo. Vsem tistim, ki pa spremljate Komotor minuto, hvala, ker spremljate. In tudi vedno, kako ga srečam v živo, poudarim, da mi ni vse en za vas, ker brez vas Komotor minuta pač ne bi obstajala. Zato cenim vsak ogled po sebi. Srečen nov let. Pa upam, da se kmalo kaj vidimo. Aleksander, te pa hvala še enkrat.